Artimaus je mišek, ki pomaga predšolskim otrokom, da se skozi igro učijo barv, oblik in jim na ta način pomaga pri opismenjevanju. Igra Riši miši je enostavna in zahtevna hkrati. Namenjena je otrokom od 3. do 6. leta starosti in ima 2 načina igranja, lažjega in težjega. Pa poglejmo, kako se igra. Vsak otrok dobi svojo piši-briši podlago. Na to skupaj izberemo eno karto z risbico. Cilj igre je narisati enako sliko v enakih barvah. Zatem otroci vlečejo še karte z liki, ki določajo, kateri lik narisati. Zmaga tisti, ki prvi dokonča risbico. Ker pa 5 in 6 letniki rabijo še dodatni ziv, smo igri dodali še kocko. Sedaj kocka določa barvo, s katero otrok nariše lik. Ampak, če se barva ne ujema z originalom, dobi seveda manj točk. In kaj sedaj? No, to je pa že stvar strategije.